Itascas deluje zdaj že 23 let kot privatna firma, to je od leta 92. V bistvu nadaljuje pa tradicijo proizvodnje avtomešalcev. Vsa naša proizvodnja gre v izvoz. Mi imamo razvoj proizvoda, razvoj tehnologije in pa samo proizvodno. Montažo na vozila in prodajo in te stvari imajo pa naši partnerji. Trenutno sodi naš mešalc med 3 najboljše v Evropi. Kukor vidite, imamo tukaj upravka kar z dokaj gabaritnimi proizvodi. Te, ki ostanejo v Evropi ali pa ki se tukaj nadgrajuje, gre do kamionsko. Vse, kar gre pa v prekomorske države, gre praktično iz Luke Koper.